Osnovni džezovski standard, šolski standard je Autumn Leaves. Ne? To je... Recimo, ne? In zdaj, tukaj je 7 akordov že iz B dura. Se pravi, vsaka varianta lahko igraš skozi B dur lestvico. Te eno dorad gleda pa praša, kaj pa igraš? Ja, Autumn Leaves, da ne slišiš. Nič ne igraš, ne igraš, igraš B-durovo lestvico. Če se pa držiš zakonom akordov, kjer je 4 note imajo, pa seveda tudi pripadajočih lestvic, pa se pa to sliš, ko igraš, recimo odkole. Thank you.